Zakaj so poginile ribe v Gornjem Kalu na Hrastu pri Vinici? V Dobravi si obetajo izgradnjo pločnikov. Pustni torek v znamenju krofov in maškar. Dobar večer. Pred tednom dni smo poročali o velikem poginu rib v Gornjem Kalu na Hrastu pri Vinici, v jezeru, v katerem sobivajo ribe, dvoživke in močvirske želve sklednice. Ribiči so en teden vsak dan iz delno zamrznjenega jezera odstranjevali poginule ribe, nekatere dolge tudi pol drugi meter. Sedaj jezero ni več zamrznjeno, ribiči pa so odstranili vse poginule ribe. Številka se je ustavila pri približno 600 kg. Največ prevladuje riba tolstolobik, je bilo 12 kosov rib, od velikosti od 20 do 35 kg. Bilo je 16 somov poginulih. Težjih od 20 kg. In še veliko drugih manjših rib, pravi Domitrovič, ki meni, da je bil razlog, da so se ribe ujele v led in poginile, splet več dejavnikov. Tako da struktura kala je takšna, da je na dnu približno pol metra mulja in količina vode v tem jezeru je globine od pol metra do maksimalno 2 metrov. In ko se je pojavil led, te velike ribe niso imele kam, dodaja Domitrovič in opozarja na še 2 težavi. Okoli je veliko dreves hrasta, ki od odpadno listje gre v vodo, se pojavlja velika količina tanina, ki ni dobro za vodo. So indici, da se iztekajo tudi določene fekalije v jezero, za kar bojo morali poskrbeti domačini oziroma pristojne inšpekcijske službe. Tudi na Novomeški enoti Zavoda za varstvo narave menijo, da so poginu botrovali dolgotrajen led in velika količina mulja na dnu ter posledično premalo kisika za tako količino rib. In v povezavi s tem, da v zimskem času v bistvu primarna produkcija takih stoječih vodnih teles, predvsem v povezavi s kisikom, zaradi odsotnosti sonca zelo nizka. Kaj to dogajanje pomeni za zaščiteno želvo močvirsko skletnico, na zavodu še ne vedo, a bodo še posebej zdaj v spomladanskem času pozorno opazovali dogajanje v Kalu. Mi bomo aktivnosti, pač želva je tle na tem območju ključna vrsta in ukolikor bodo ugotovljene kakšni negativni vplivi, bomo v smeri zagotavljanja pač ugodnega ohranitvenega stanja želve tudi ukrepali. Ribiči pa ne načrtujejo posebnih ukrepov. Za inventarizacijo oziroma preštetje rib, ki bi zahtevala izpraznitev vode iz Kala, denarja nimajo. Koliko jih je, pa ne vedo. Ampak, ker smo opazili, da se v Kalu ribe drstijo, ker smo odstranili tudi manjše amurje, manjše tolstolobike, predvidevamo, da je te ribe še notri. Državna cestna povezava Škocjan-Šentjernej je ena najbolj prometnih cest v škocjanski občini. Zaradi manjkajočih pločnikov hkrati sodi tudi med nevarnejše. Krajani Dobrave in občinska uprava si že leta prizadevajo za njihovo izgradnjo, ker pa gre za državno cesto, se reševanje vse bolj perečega vprašanja premika po Polžje. A kot kaže, bo na krajšem odseku za varnejšo pot najmlajših v šolo poskrbela kar občina. Da je izgradnja varne pešpoti v Dobravi, še posebej do avtobusnih postajališč, nujna, opozarja tudi Marija Gradišar. Zelo, zelo, ker je tako navaren, da sploh ni za po cesti. Skor ne. Ogromno tovornjakov, avtomobilov, ni minute, da nagre. Ni minute, resnično. Zaradi gostega prometa na dan gre skozi kraj 2700 vozil, slabo urejenih in posledično nevarnih bankin, imata šolo obvezna vnučka do postajališča vselej spremstvo. Sigurno, spok si jih ne upamo spustiti. Gre sigurno en zraven. Načrt približno 2 milijona evrov vredne izgradnje prepotrebnih pločnikov v dolžini slabega pol drugega kilometra, od Krke pa vse do priključka za Stranje, je bil dokončan že v letu 2011. Seveda predan v zadnjih letih tudi na direkcijo za ceste, seveda še ni uvrščen v plan investicij. Kljub temu bodo še letos s pločniki opremili najbolj kritičen odsek od Krke do avtobusnih postajališč, dodaja.
v sklopu investicije hidravličnih izboljšav in seveda nekaj del sredstev pridobiti tudi strani direkcije za ceste iz naslova vzdrževanja regionalnih cest. Tako da upamo, da v enem delu bomo v toku letošnjega leta rešili ta problem. Ta čas že poteka intenzivno zbiranje vseh potrebnih služnosti. V enem delu gre tudi za odkup, v drugem delu pa tudi bodo ljudje brezplačno oddali za potrebe pločnika v tem delu. Kar že samo po sebi zgovorno priča, kako zaželena je njihova izgradnja v Dobravi. Sicer pa nameravajo v prihodnje za pločnik poskrbeti še v smeri proti Čuči Mlaki. Za Levstikovo pot oziroma popotovanje od Litije do Čateža smo bržkone že vsi slišali. Velik sloves ima pot med pohodniki, tako da se po njej vsako leto poda več tisoč ljudi iz vse Slovenije pa tudi tujine. V največji meri je zato zaslužen Rudi Bregar, ki je za svoj trud in požrtvovalnost prejel Blotkovo plaketo za življenjsko delo v športu. Nagrade pravi ni pričakoval, mu pa ogromno pomeni. Še zdaj se verjetno ne zavedam tega najvišjega državnega odlikovanja na področju športa, vendar sem vesel, da so tudi tako imenovane vse tri Levstikove občine v zadnjih letih spoznale, da je to velik projekt na tem območju. Lani se je odvil že jubilejni 30. pohod, leta 1987 pa se je zgodba začela povsem naključno, ko so se mladi litijski kulturniki in športniki odločili, da gredo od Litije do Čateža. Bregar pa je o tem obvestil tudi medije. Tedaj še po tej turistični poti, ki so jo nekaj let prej označili litijski planinci kot turistično pot med Litijo in Čatežem. In že prvo leto se je udeležilo 397 pohodnikov iz vse Slovenije. Potem je sodelavci začel iskati pravo Levstikovo pot, opisano v popotovanju od Litije do Čateža. Pohod pomembno zaznamuje tudi kultura, predvsem razhodnjo na Čatežu, kjer se na cilju zberejo pohodniki. Levstikova pot je fenomen v slovenskem in evropskem prostoru. Veliko mi pomeni, predvsem sem pa vesel in se zahvaljujem tudi vsem udeležencem. Če tako povprečno seštejemo, je to pot samo na množičnih pohodih prehodilo prek 250 tisoč pohodnikov. Seveda pa se na pot podajajo tudi med letom, kajti od leta 2011 je ta pot v celoti označena s posebnimi oznakami. Ob lanskem jubilejnem pohodu je Ciril Zlobec dejal, Fran Levstik je Slovence prebujal, Levstikova pot Slovence združuje. Bregar si želi, da bi bilo še dolgo tako. Pustni čas že po tradiciji spremljajo pustne dobrote, saj ne bi morali biti po izročilu v teh dneh siti, da bo letina obilnejša. V spredju so v teh dneh tako tudi slastni krofi, ki jih v pekarnah in slaščičarnah spečejo precej več kot sicer. Približno 2500 so jih samo danes spekli v novomeški hiši kulinarike in turizma, v teh dneh pa skupaj približno 7000. Moka, jajce, kvas, olje in malo soli so glavne sestavine. Vseh pa nam niso želeli izdati. Vseh nas krofov nekako ne smemo izdati. Je neka skrivnost, je pa tudi velika prednost, da imamo vse domače sestavine, ni nobenih umetnih zadev. Da so krofi lepi na pogled, z venčkom in ravno prav pečeni, je ključnih več dejavnikov. Olje mora biti segreto na 155 stopinj, na eni strani jih pečejo pokrite, na drugi pa odkrite. Na vsaki strani pač 3 do 4 minute, pol pa, ko je dost pečeno, pač odcvrto, odsedimo, iztresamo na pult, pol pa posipamo s sladkorjem v prahu, postrežemo. Dijaki in študenti radi priskočijo na pomoč, saj se največ lahko naučijo prav v praksi, tudi o peki krofov. Načeloma krofi so bili že od nekdaj zelo znana jed, že naše babice, naše prababice so jih delale. Krof je bil tisto glavno sladkarija v pustnem času in pa mislim, da je tudi prav, da se še danes tradicija drži naprej. Danes je torej še čas, da se najemo krofov, pustnemu torku namreč sledi pepelnična sreda oziroma začetek 40-dnevnega posta, ko tradicija veli, da naj bi jedli manj oziroma očistili svoje telo. Vsako leto se na pustni ponedeljek v Kostanjevici na Krki zgodi najpomembnejši politični dogodek. Občni zbor Perforcenhausa kot člani tega kulturno-etnološkega društva skozi satiro pokažejo aktualne probleme v občini in izvolijo novega predsednika Perforcenhausa. Funkcijo je letos dobil Miro Drobnič.
Najbolj demokratične volitve, ko na tron oblasti za pete privlečejo novega predsednika društva, ker prostovoljcev ni, dajejo vtis, da se v Kostanjevici na Krki vsi otepajo vodilnih funkcij. Pa to ni res, zato sta bili v srednji figuri večera župan v interpretaciji Braneta Čuka in občinski svet. Preforcenhaus je obdelal vse aktualne probleme v občini, od nesprejetega proračuna do tožb zaradi telefonije. Če gospod župan in svetniki ne sprejmejo sklepa, da se zmenijo, kako bojo stvari laufale, določam kazen 30 000 evrov na osebo. Čakajte, pa določam še kazen dvakrat, 60 000 evrov, če mi še enkrat prinesejo tako kozlarijo na moje sodišče. Če takole ne plačajo kot bedaki, če se ne znajo zmeniti kot normalni ljudje. Stanje v občinskem svetu je stanje duha na samih, je z onostranstva prišel povedati Milan Heraković. Ko je bila Kostanjevica še krajevna skupnost, je vse teklo, zdaj v občini škripa. Ringa, ringa, raja, rajar pa nagaja, ladek pa preteče, trsk se na tla pomeče. Ampak župan te dni ni nič kriv. Zdaj sem tak funkcijo zgubil, do četrtka tak nijem nobene oblasti, ampak vseeno nekaj pa lahko povem, ne? Kulturno-etnološko društvo Preforcenhaus je sicer skupaj s tradicionalnim pustnim karnevalom upisano v register nesnovne kulturne dediščine. Povški, zdravniki, princeske in še mnoge druge pustne šeme so se zbrale na 33. pustnem karnevalu Društva prijateljev mladine Mojca, ki se je odvijal na osnovni šoli Drska. Da bi skupaj pregnali zimo, so se poveselili ob glasbi in plesu, ob tem pa so za svoje maske prijeli še nagrade. Tradicija in raznovrstnost programa ter številna presenečenja in nagrade so tudi letos na karneval privabile veliko število mask. Pride blizu 600 otrok, pa prav toliko staršev, okoli 1000 vedno jih tukaj v dvorani. Opazili smo lahko posamezne in družinske maske. Maškare so zamisli za svoje oprave dobile doma, izdelale pa so jih kar same. Tudi naše starše so zdravnika, pa smo pa tudi veliko stvari dobimo, zato smo pa enkrat mislili, da bomo skupne maškare, pa smo zdaj zdravniki. Zato, kakr doma gojimo polže. To je ideja. V pripravo takega karnevala je treba vložiti ogromno dela in truda, za katerega so zaslužni prostovoljci društva. Obiska toliko trgovin, obrtnikov, delavnice nam dajo tok in tok nagrad. Vsi nas podpirajo in smo jim zelo hvaležni in veseli, da to lahko pripravimo. Veselje na obrazih otrok pa je še bolj preširno zaradi krofov in številnih nagrad, ki jih prejmejo. Mi smo se odločili, da dajemo za nagrade več nagrad, tako da je lahko srečen en v družini, drug vsi. Zato bodo v Mojci tudi v prihodnje skrbeli za zabavo in druženje z otroki ter njihovimi starši. Pustne maske, male, malo večje in velike, so zarajale tudi v Ivančni Gorici, budno oko komisije pa je med njimi izbralo najbolj domiselne. Povorki so se tudi letos predstavile skupinske pa tudi posamezne maske. Komisijo so najbolj navdušili Smrkci in Bacek Jon. Kot lahko vidite v ozadju, moji nagajivi Smrkci, skupaj nas je 7, imamo očeta Smrkca, potem imamo 2 Smrketi, kuharja, Brihtnega, ki je zdaj trenutno nasmejan, sicer je zelo resen, pa Gargamel z njegovim Azraelom. Ideja iz risanke, predstavljamo po Backe, ne? Pa kužete. Ivanško pustovanje ima že dolgo tradicijo, saj tam menijo, da si je za veselje vedno treba vzeti čas. Pustni čas je definitivno tisti čas, ko lahko vsakdo poskrbi zase in za svojo zabavo. Seveda je pa s tovrstnimi prireditvami, kot je tale naša pustna povorka na Sokolski, omogočeno res vsem, da si daje duška in da na svoj način obeležijo ta čas veselja. Veselo je bilo danes, kot lahko vidite, tudi v uredništvu novic. Želimo vam razigran večer in prijeten pustni pozdrav!